Kot pove naslov tega videa, si bomo zdaj ogledali, kaj je relativna frekvenca dogodka. Dajmo vzeti primer meta kovanca. Mi vemo, da pri metu kovanca lahko pade cifra ali pa glava. No, in mi bomo rekli, da je dogodek A, ko pade cifra. Dogodek B bo pa, ko pade glava. In mi bomo zdaj ta kovanec bomo vrgli tisočkrat. Takole zapišemo, tisočkrat bomo zdaj vrgli ta kovanec. No, in cifra pade 508-krat. Se pravi, 508-krat. V tisočih metih je 508-krat padla cifra, kar pomeni, ne, posledično, da je glava padla 492-krat. To je en tak eksperiment, ne, poskus, kjer smo skozi ponavljali eno in isto stvar. Se pravi, metali smo kovanec in z n bomo zdaj, dajmo zapisati, črka n, mali n, bo število vseh ponovitev, se pravi takole, vse ponovitve. Ne, tisoč ponovitev smo imeli. Potem bomo pa z n a bomo označili število vseh realizacij. Kaj zdaj to pomeni? Realizacija je nekaj, kar se je uresničilo, a ne? In pri dogodku a je število realizacij 508, a ne? Imamo pa tudi takole, imamo pa tudi n b, a ne? To je pa število vseh realizacij za dogodek b. In relativna frekvenca dogodka je razmerje med tema dvema vrednostma. Se pravi, če vzamemo frekvenco dogodka A, moramo to zapisati kot razmerje med n z indeksom a ulomljeno n. In tole je kaj? To je 508 ulomljeno tisoč, a ne? Izmed tisočih metov, se pravi, izmed vseh ponovitev smo 508-krat vrgli cifro in to je 0,508. In temu pravimo relativna frekvenca dogodka, ne? V tem primeru dogodka A. Na drugi strani lahko zapišemo relativno frekvenco dogodka B, a ne? To pomeni samo, da označimo z B in upoštevamo te podatke. Se pravi, imamo pol n b v števcu, spodaj imamo še vedno število vseh ponovitev, a ne? N, kar je tisoč, se pravi 492 ulomljeno tisoč. In to je 0,492. To je pa zdaj relativna frekvenca dogodka B. Se pravi, frekvenca, a ne? To je število ponovitev na, ne vem, lahko na časovno enoto ali pa na število ponovitev, ne. V tem primeru število realizacij na število ponovitev. In lahko opazimo eno zanimivo stvar, ne. Če mi seštejemo te dve vrednosti, ne, 0,5081 pa 0,492, bomo dobili ena. In to je zelo pomembno, bomo potem v naslednjem videu videli, zakaj. Ampak zapomnite si, a ne, da smo tulele, če bi sešteli te dve relativni frekvenci, bi dobili A. No, zdaj se pa lahko vprašamo, kaj bi se zgodilo, če bi imeli naslednji primer. Se pravi, verjetnost, dajmo si zapomniti, označimo s P, ne, kot probability v angleščini. Verjetnost dogodka A je pa takole zapisana, se pravi P, verjetnost in potem v oklepaju zapišemo tisti dogodek, ne, recimo A. Kaj bi se zgodilo, če bi v teh naših ponovitvah tale naš n šel proti neskončnosti, ne, da bi zapisali limito tega dogodka. Kaj bi se zgodilo, če bi lahko mi v neskončnost
ponavljali. Takrat bi mi dobili empirično verjetnost. Čeprav smo mi tukaj označili tole s frekvenco, tukaj smo zračunali relativno frekvenco dogodka, je to v resnici že nek podatek za našo verjetnost, kolikrat bo padla cifra oziroma kolikrat bo padla glava. No in če gremo še naprej, če mi poznamo empirično verjetnost, se pravi, če lahko zapišemo vrednost, ko bi število vseh ponovitev raslo v neskončnost, potem lahko zapišemo tudi teoretično verjetnost. In ta je v našem primeru P, verjetnost dogodka A je ena polovica. Zakaj? Vidimo, da sta te dve vrednosti zelo blizu polovici tisočih ponovitev. Če bi tole delili z 2, bi dobili 500. In 508 je zelo blizu 500, kar pomeni posledično, da je tudi tisto obraten dogodek, se pravi, da pade glava, 492 tudi zelo blizu 500. In pri metu kovanca je teoretična verjetnost, se pravi probability, verjetnost dogodka A, da pade glava, ena polovica. Kar pomeni potem posledično, da je PB tudi ena polovica. No in zdaj bomo na podlagi te formule in relativne frekvence dogodka, se pravi tele formule, bomo v naslednjem videu pa izpeljali klasično definicijo verjetnosti in tam boste tudi videli formulo potem, s katero bomo reševali večino nalog z verjetnostjo.